Okay. Pred tabo se tepejo prešvicani tipi. Ja. Ali ženske. Ali ženske? Ali žen, tudi ja, ženske, se tepejo, ženske se tepejo. Ja. Bilo kjera fajta, ali to je tudi ultimate fajta? To je MMA. Fight. To so tam mešane borilne veščine, mislim. Aha, mixed martial arts. Tako. Točno to. Se pravi, to kar koli ti lahko uporabiš tam. Jaz ne, oni ja. A pa takdaj prime, da bi kar še vmes skočil pa malo. Ne, včasih imaš tak dan, ne? Ja. Ko bi rekel, dio, da bi zale imel to kletko, pa bi šel noter. Pa dal sicer malo stresa ven. Ne bi imel nekega nasprotnika, ki obvlada, bi si zbral nekoga, ki je tako pač tudi debitira in mogoče ima kake poškodbe. Ja. Mene bi mlato. Pač to. Mogoče. Mislim, pa tudi, vem, nisi enostav, veš, ker tudi, če bi se dej ti na mene spravil, ne? Ja. Jaz ne prijem ven, ne? Razum. Ok, a pa imaš, a si kaj kdaj treniral, kaj? Ne, rokomet. V celo? Ja, ker sem iz Celja, je bilo to ja. Najbolj logična poteza. Ja. A si tu za Celje pevala na Laško? Tudi. Pod mladek? Tako. Bil sem prej na neki šoli, kjer je bila v sklopu tega neke šola rokometa, pa kasneje pa tudi dve, tudi tri sezone v Celje pevala na Laško. A ja, med člani? Ne, v bistvu bili mlajši dečki, ja. Jaz sem tam končal. Aha, ok. Takrat se je naredila selekcija, kdo bo ali ja. Kdo ne bo. In jaz sem bil... Tisti, ki ne bo. Ne. Ne. A ti je žal? Pa, ne vem, če bi gledal, takrat sem imel glih obdobje, ko sem imel astmo in se mi zdi, da je bila to neka ovira, tudi teža je bila druga ovira, motivacija znotraj tega je bila druga ovira. Astme pa nimaš več? Ne, potem je pa šla z puberteto ven. To se dostikrat zgodi. Ja. A res? Tako so rekli doktor, ja, s puberteto bo šlo ven, gre ven. Jaz sem prejšnjič poslušal Goloba, in našega premija. Pa rekel, da je astmo ozdravil s tem, da je nehal meso jest. Ja, če je to naredil tam, kaj je bilo enkrat v puberteti, to? Ne, ne vem, če je on, imam, da... Če ja, to, mož, ne. Če je to rekel na blejskem strateškem forumu. Pa dobro, ene stvari moraš reči, da je žena srečna, ne? Tako da, ne, mislim, zdaj ne je, tem zdaj, primeru punca, zdaj, ne? Ja. Zdaj ne je več nutri. Je, ki, a ni njegov, vse ta njegova je tudi kar veganka, moje, no. Tina Gaber. Ja. Ne vem. Jaz sem celo bral, da niste več skupaj. Niste več skupaj? Odvisno, kdaj bo to ven prišlo. Tako, lahko da ste ponovno skupaj. Če, oni so tam, ne, bliz vas, ne živite ja. V Ljubljani. Je, ne? Ja, srečam ga, kdaj, ko sprihaja psa. O, res? Ja, pa bo včasih. Robert Golob živi tam. Ja. O, res? Bliz, ker Alen tudi živi nekje bliz. Ja. Samo tem noben ne piše. Ja, če res. Nijem psa, da bi ja, tam nekje živi, ja, ali, tam med mojim blokom, pa med unem tvojo vilo, kjer živiš, tam vmes gadovska srečanka psa. Ne, se hecet, nikoli ga še nisem videl. Ja. Pa kaj ima varnostnika zram? Ej, daj je kakšen tip, verjetno kdaj pes. Pa tudi sam sem bil, verjetno na delač sledijo, jaz si predstavljam, da je kakšen snajper, če greš mimo ja. Tep. Jaz zmer, kaj gre mim, dam roke takole, da snajper vidi, da nimam da ni nič, da ni panike, pomežiknem random li v luft. Vse se mi zdi, da zato se še ni z mano začel pogovarjati, ta Robert Golobno, ko malo weird roko, deluje, verjetno. Ker verjetno, ko vidiš tebe, ja. Si predstavljaš, to bo zdaj pa res ja, težek nasprotnik. Ne vem. Težek nasprotnik. Ja, ja, tam nekje v Šiški živi. Ja, ja fora wow. Je, ne, da moraš imeti varnostnika, ne, to pomeni, da po zakonu, ne? Ali ga spremljajo. Ali ga moraš varovati do, v uradnem času, do petih. A kao, do štirih, petih. Ne, ampak ja. Časih... Pa se sam znajdi. Ja. Vem, da še ko je bil Danilo Tirk, ja. Predsednik, vem, da smo imeli takrat je bila predstava, ko smo mi nekaj odigrali in takrat festival in na koncu prišel Danilo Tirk in vem, da je imel tri varnostnike, so bili tako za seboj in potem avto zunik je bil prižgan, če bi se karkoli naredili, še tam neki varnostniki, tako da mislim, da je bilo enih 6-7, ki so ga tako resno spremljali. Ja. Ja, followeri. Ja. Pahor je včas tudi tle nekje bliz Šiška živel, ali pa še kar, ne vem. Ja. Jaz sem ga kdaj videl še v prejšnjem fletu, kjer sem bil, kaj je prlafil mimo, on je velik lafil, je bil fit. In te njegovi varnostniki so lafili z njim, ne. To so bili najbolj fit varnostniki ja. V Sovi. Jaz sem ga videl, ko sem na Vradencih šel laufat na maraton, ne, po ja. Maraton. In je on lafil, o, lego, Pahor, ne, takle bil malo pred mano. Imel pa zram na peciklu. Ja. Ne, eden ali dva manda, eden bil sigurno. Da. Pa misliš, da imaš pa iste varnostnike, vsak predsednik ima iste, ali si pa zbereš varnostnike? Od kje sploh, ko to niso sintalovi varnostnike? Če imaš Danilo Tirk, pa pol Pahor, pa da kdo moš, so te ljudje? Ker verjetno, ko je bil Danilo Tirk, niso zram laufali, zdaj, ko ja. Je Pahor, pol si, so več laufali. Ja. Če to isti varnostnik, je to kar tempo. Čak, ne? Te varnostniki so, kaj so? Kaj je to policija, ali so to ne, sova? Ne, to so varnostne službe. Ali so vojaki? Ne, niso vojaki. V Ameriki imaš Secret Service.
Ja. Ja, samo ne vem, če so varnostniki, pač varnostna služba. Ne? Sam po mojem, mislim, to so malo več. To so... Nekaj, a ni bilo tako, da Golob si izbral ene druge? To sem slišal, ja. Ja, ni bilo na začetku polemika mandata, je bila ja, da je bila neka polemika. Pa kao, teli so Merkel Janšo na mene. Ja, ni bilo za neke informacije ali neki za odor informacije. Ali ne vem, kaj je bilo takrat polemika. Pa deli gledal Game of Thrones. Verjetno, ja, da je neki ven prišlo neke informacije. Tako, ja, ohajale so neke informacije, kje se je gibo ali ne, ne vem kaj. Točno je bilo, ampak... Ja, ali pa da je nekam šel potovati, pa da je nekaj ne, šel... ti si bilo, da so našli na neko potovanje z... S froci. Ja, ja, to je. Ja, ja, pa da potem to ne bi smelo ven triditi nekaj. No, glavnem, se ni važno. Ne, mislim, da so to varnostne službe, tako, da privati. Ne, to mora biti državno, mislim, da... Po, mislim, da misliš? Tudi... Ja, seveda. Pa ja, po, mislim, da mora biti to neka... Ja, to mora biti nekaj, to je, to je nekaj ne, od policije. Ne, varnostne službe so isto kot komiki, to ga najameš, to je outsource. Imaš državni komiko. Ej, imaš cajt za eno privatko. Vse na nastopih so tudi kdaj kakvi varnostniki, ne? Ampak so drugačni. Ne? Drugačni so, ja. Kot če bi začuvali predsednika. Sem videl od Mesija, varnostnika. Ja, ta je, ta a je, si videl? Ja, ful posnetko gledam. Ja. Mi sproti vrže in ta je res hud. Ta ga spremlja, ko gre out, ko je kot, podamo žogo. To je bilo meni zanimivo, da ga spremlja med tekmo. Ne? Ja, ja, on hodi ob strani in ga čuva. On zgleda kot linijski sodnik. Ja, samo da sam Mesija spremlja. Tako, dakle, ja. Ob strani in ko pride kak navijač tak nekje iz, na tekmi, to je bilo tu zdaj špilo. Inter Milano, ne? Mislim, ne Milano. Inter, Miami. Miami, ja, ne Inter Milano. Ja, ta je zdaj, tu so bili neki posnetki. Ja, to. Ja, ja. In oni... res, tip takle laufa in ko pride kak navijač, kak mal, ne vem, skoči preko graje, ja. On ga prvo prestreže. Ko začne proti Mesiju, leti on bam, takoj. Ko se mi je to tako zdelo, pa to je on naredil varnostniki od tekme, ne? Ampak ni, on ima prav svojega. On ima prav in svojega, ja. Ja. Čaka pred avtobusom in hodijo dol igravci, ja, prvi, drugi, tretji, ko pride Messi, on gre za Messijom. In če se slika z njim tako, da hočeš mu dati roko gor, ali pa da bi ga objel, ali pa to, on tako je ti roko odmakne. Ne moreš objeti Messija, ne, ne moreš reči, a? To se meni zdi fer. Ja. Ne vem. Ko tebe lahko ljudje objamejo. Komu, Saša, ne? Mene skos objamejo. Ja. Čas si želim, da kdo me ne bi tudi, ampak, ampak ne, a veš kaj je fora, ne? Povej. Ljudje te dvignejo, ne? A ne? Mesija so ljudje dvignili. Ja. Mogoš od njegov talent. Pa začneš od drugar stran, a veš? Kaj? Ah, talent je. Piš, to imaš, nimaš. Ja, važen, važen, ljudje so tisti, kot te. Ja, sam je, se kaj, kaj bi raj bila? Bi raj bila varnostnik od Mesija, ali Messi. Ali un od Snoop Doga, ki jointe rolamo. Ker to se mi zdi, da, ima, da to sta dva career joba. Čaki, enega ima Snoop Dog, ko mu sam jointe. On ima enega, ki mu jointe rola, mislim, da je enkrat je javno povedal njegovo plačo. Se pravi, on, Snoop Dog hoče, da takole da, da mu prije jointe roko. Ima enega, ki mu rola jointe. Tako je, ki ima in plačo ima, mislim, da 80 čukov na, mesec, na leto z vsemi benefici, pa z zdravstvenim zavarovanjem, pa z obrem, pa vse to. Ja, to je dober job. Je. Mislim, je dober pa job. Pa sam lahko skadi kogar če. Ja, samo za naprej, pa ne možeš to veliko napisati v CV, ne? Ja, ni zdaj odvisno, kam gre za predsednika, verjetno ne, ne. Ja, mogoče bo pa sliko prej Amerika dobila predsednika, ki bo hotel imeti enega, da mu jointe rola. Veš, mislim, nek to je Kevin nek tak... Hart, ki bo tako, jaz bi bil tudi predsednik. Za naslednji šiht je težko, ne, da boš zdaj rekel, ko pa ste vi kaj delali, ja, njemu sem jointe rola, super. Od 2.5 do 2.15 sem delal za Snoop Doga, kaj pa, kaj, kaj pa ste delali? Ja, no, bil sem... Razvijali smo nekaj, ja, pa... Ja. Navijali tudi. Zvijali, ja. Ja. Razvijali. Aha, tako kreativa. Razvoja, pa to, ja, no, čeprav, kakšne ideje so tudi prišle. Proizvodnja. Ja, ja. Kaj, proizvodnja. Se pravi, kaj, ampak, ako varnostnik se pa ti zdi, da imaš ful placa za napredovanje. Seveda, če ti rečeš, da si, da si ti varoval Snoop Doga ali pa kjerga, to je ful dobra referenca, ne? Absolutno. Ali pa, da si zdaj, jaz sem bil varnostnik od Mesija, stari, to je... Če si zdaj varnostnik od Mesija, še lahko pol gre za sodnika, ker zihar z offside že točno poznaš pravila. Ti vmes prosto gledaš. Ker po mojem, ta varnostnik od Mesija je v bistvu var v Ameriki. Ko sodniki tak ne vejo, pa še pogledajo njega, pa njega, ne reče. Ja. Sam kuk nevarn mora biti ta tip, to se jaz sprašujem. Ker zdaj, če bi se cela tribuna spustila proti Mesijo, kaj bi on naredil? Pobegnil. Dvomim, ker on mi zgleda res tako kot Rambo. On bi rekel, postavite se vrsto, da ne okjer dvakrat faso. Ker je tak opasen. A pa bil tak slovenski, pije bi zmenimo se.
Dajmo se. Ful več vas je, jaz sem sam je, ali jasno je. Alo, be. Alo. Da je tu en šprica v njemu. Častim virusom. Lej, Marjan, umir se, njega srat, ne zdaj do mesija, počakaj vsak, še 20 vsak, minut. Vsako tekmo se zakačimo neki barja, no? Yeah. Sorry. Ja, ok. To je bilo ful dobro. Da, pebe, dalo, a pa je. Zmenimo, le zmenimo. Le, koliko se je, jaz sem en, da nekaj. To je šiht. Pa ko se spravljaš na mesi, pod 1,70 m je. Pa ko se na malega spravljaš, pa jezus, Marija. Spravljaš se na Busqueta, na primer. Spravljaš se na Zlatana. Yeah. No, si se na Zlatana spravljal, nisi, ne? No, evo tam. Na Zlatana se ne spraviš, Zlatan se spravi na te. Ej, daj mi, daj plis nared v vod. Ne. Ja, daj plis nared v vod v ta del, na ta UFC, oziroma ja. MMA. Ne bom se zdi neki fulderov, ko so potrivi. No, ne, se čist rejt, ampak daj pa tako s tem. Lep pozdrav, spoštovane in spoštovani, dobrodošli na enem in edinem podcastu, dame in gospodje, a res tega ne veš? Bravo, to. Si se je bilo malo drugače, zdaj sem malo tako spremenil, ampak ja, tam je ful bolj noro zgleda, ne vem zakam. Ja, zato, ker so ampak, ljudje, pa se, tam so ljudje brez majic, pa so bolj, tle, dej pa majice dol, dej pa majice. Ja, ne. Yes. Ne, ampak tako, nekaj takrat prije borec, pa ne, sam tako, jaz pa, pa ta song, zram so songi, pa tako, pa atmosfera je tako, pa lučke. Pa. Ampak se je bilo dobro. Ta, bilo ja, dobro tam pa greš na pune. Ne? Ja, mislim, ja. Tam se že tonci prej pripravijo na to. Ja. Sem jaz ponovali, a lahko malo več. A pa greš v rdečem kotu, ja. 112 km. Veš, kaj imaš tako, amaterske, ponovali amaterske borbe samo pokličeš borce, prihaja v rdeči kot, on in on. Potem, ko pride pa do nekih profesionalnih borb, so pa predstavitve tudi v kletki. In se pravi, da je najprej predstavitev borca v rdečem kotu in ga predstaviš, kdo je izkot, mislim, starost, višina, skor njegov. Sam ko. Tam ni fajn, da se zmotiš. Ne, ker je potem to objavljen, ne, to ni zdaj. Ne, ne, mislim tako. Malo sem se hecel, vse nima zmak, mislim. Mislim, vse ni tukaj zgubo, ne. A si kdaj naletel, pa ne rabaš po imenih, a kdaj je bil kakšen res asshole v teh borcov? Kaj si predstavljal, da je to velike enega testosterona tam, testosterona, kaj če... To so vredo ljudje. Pa nasplošno, mislim, z vsemi, kar sem se srečal, so zelo dobri. Tako, mislim, noben, nisem imel nobenih problemov, ampak je pa res, da tako včasih izgleda to nek šov v zadju, tako, da... Mislim, kak je pa, meni bi bilo težko potem, veš, na koncu to razglasiti. Ko ed nije cel razbit, ni? Ja, ponovadi ja, odvisno, kako se konča, ne. Zdaj, če greš v parter, pa pa neko davljenje, pa to ni tukaj krvi, ko pa če se stoje, si predstavljam, no, tako, ko gledam. Ampak ja, so pa včasih, so pa res, ja, se prije do neke prekinitve, glih zaradi tega, ali pa poškodbe. To je krv, pa hodog gledat, no. Daj si bil na kaki borbi, koliko je bila najkrajša? Pa bilo tukaj par sekund. Je bilo, ne? Ja, mislim. Pride eden, bam. Tako, ja, mislim, tako, 10 sekund, pa ne vem, se drug malo obotavlja ali pa, ne vem, prije do nekega giba in hiter, že drug izkoristi kako to. Kako je bilo najdlje, ko si ti bi gledal? Se v bistvu so runde, ja, tako da pač najdlje je, se pravi, če je profesionalna runda, so 3 runde po 5 minut, ne. Se pravi, lahko prijavim. Smislim, še rekoš, enkrat smo vdi skačil. On se je tepo, ne, ura je bila 3 zjutraj, tam zapirajo, on se še kot tepe, ne. Ja. Tam s pirom gledaš, kaj se je ja, to zdaj, nekaj. Nekaj sradno, če mu gremo domov, ne. Ulejo, kot, ja, ne. Ja, včasih to. A te Duša! In v desnem kotu tipke pecu njegova beba. Ja. To je bilo pa res dober, da veres tako. To je bilo kar dober, ne. V nekem klubu, ja. Kar padeš not. Ponavadi se hočem izogna tega, ali pa grem drugačen klub. Ja, ja, ja. Ok. Se pravi, danes veš ti? Ba je. No, mi do nimamo pojma. Kdo ali kaj je alektorofobija? Alektorofobija. To je... Strah. Ko... To je strah? To je strah. To je strah. To je nesporno strah. Ko oddaš konec je. Hvala lepa, diplomsko lektorju, da ti jo poprav in te je ful strah, da bo nazaj ful popravko prišlo, ker ti si valjda oddal to zadnji dan lektorju in naslednji dan takoj moraš že naprej dati. Ja, imaš zagovor, tako zajebal si čist. In če bo ful popravko, ne moreš tega narediti. To je alektorofobija. Ne, ni, ampak me je pa strah tudi tega, no. To. Mislim, mene je to kar strah, ker ponavadi, ko kaj mora narediti, pa vedno dam svoje punci to, da... Je tam, tam no, se, ja. Ja, ker to,
te napake hitre. Elektrofobija. Lej, Sašo, tako ponovade, jaz mislim, da se moramo mi to razdeliti delo. Ne? Ja, da pa ne, da jaz, kot. Ja, jaz sem ugotovil fobija, ja. Ti pa daj ono prvo besedo, pa mama. Pa smo konc. Okay. Ne? Tu je, jaz mislim, da ključno je sodelovanje. Tako. Tako da jaz sem zdaj fair. Sašo, vse je na tebi, okay. Brez pritiska. A boš tak, kar tleše, pa noč ne, delo. Ne, jaz bom mislim, da šel na WC zdaj, ker imam malo lulat. Kad si prej. Ja, jaz, ja, ja, jaz sem naredil. Ne, elektrofobija. Elektrofobija. To je okay. Eden zelo čuden strah, predvidevam. A ga ima kjer od nas? Ja. A res? Mhm. A je to nekaj, kar imaš ti? Mhm. To je moj strah. Mislim, jaz nijem, mislim, imam to fobijo rahlo, ampak nijem tako močne fobije. Ampak je neka redka fobija, ampak... A mi dvoje imamo? Dvomim. Zale, že sploh dvomim. Za stareta bi se vprašal, ampak... Strah pred športom, je to strah pred... Strah pred redno telovadbo. To, to. Skok čez kozo. Kva to je? Ok, se pravi, nekaj, kar ti imaš. V rahli obliki. V rahli obliki, ja, no tako. A to povezano s kariero? S kariero? Ne, ni povezano s kariero. Ampak imam več strahov, tako da... Tako da ni panike, ne? Tako da ni panike, lahko zbiram. Karkoli. To si samo enega zbral. Tako, enega izmed teh široke palice sem potegnil ven. Se to bila, bila fora, je, da bi šel štet, koliko strahov imaš, mater, to se bi kar nabralo. To je kar, ne. Kar bilo, ja. Ja. To glavno je, da si pogum, da premagaš strah. Tako, ja. Da se, se oči z njim, ne. Tako. Jaz bom dve vmes, ko Saša razmišlja, bom mogoče kakaj take, malo na troso, veš. Ne, ti kar se... je to povezano z živalmi, kaj? Je. Živalmi? Je. Ok, se pravi, pajki so agorofobijo. To je strah pred eno živaljo. Uh-huh. Aha, to pomeni, da je v Sloveniji, če tebe je rahlo strah. Je v Sloveniji, ja. Je pesni, ne? Pesni. Pse imam zelo rad. A so pajki... to zelo male živali? Ja, mislim, ja, je manjša žival. Arakrofobija, agorofobija je nekaj druga. Okay. Ni tako majhna kot pajek, je večja. Večja kot pajek? Večja kot pajek. Ful velik pajek. Miš? Miš je še malo večja, ampak ni miš. Nutrije, bojiš se nutrije. Ja, bojim nutrije. Se. Nutrije so res. Ja, ampak so živali, je strah. Golob. Golob, ne. Strah pred golobom. Strah te goloba. Kot Toma Janša. Me je strah, ja. To ja. Mogoče me je strah goloba, ampak ne. Ptic. Mrtvi golobo. Ene ptice. Ja, bi lahko rekel. Strah pred eno kolibri. Ptico. Strah kolibri, ne. Tudi... teh ptic roperic. Ne, tudi ni. Ne Vrabec. Bi rekel, da ptica. Ni ptica. Ni ptica. Leti pa. Ne leti. A je to ptica, ki ne leti? A je strah, a te je nojo strah? Ja, ker je noj je ja, ne, manjši tudi... od... od ja, če je baby, miši. Baby je noj. Ne. Če da glavo noter, ne. Koliko manjši kot? Kot miš. Ne, večji kot miš. Večji kot miš? Ja, večji kot miš. In noj, čakaj, noj je večji. Je pa manjše od noja, no, to pa je. Okay. A ja, jaz prej slišal, da je manjši od miši. A ja, ne. Tako zajec, je tukaj veliko zajec. Mal večje. Kura. Kura. Kura? Kura. Tebe je strah kur? Ja. Ne, da bi rekel, da me je strah, ampak zelo neprijeten. To je fobija, ja. Mislim, strah pred kokošmi je to. Strah pred kokošmi. Ja. Pa se to nisi tako, ono, veš, za mene si malo predceno. Pa ne, sam ti si šmarja priješ, se mi zdi, da si imel več stika s kokošmi. Ko sam kure so mi tak nepredvidljive, se jo primem pa to, se ni problema. Ne, sam ni pa, da bi zdaj bil tako, ok, kaj pipika, veš. Ko njeni kar vzamejo, pa pol malo božejo. Ne? Ja, mislim, jaz sem ta strah razvil samo zaradi tega, ker pač, ko sem bil še majhen, smo imeli doma kokoši in ko so jih klali. In ko sem bil kot majhen pobič zraven, se mi je to tako malo zagablo. Ko časih je ta rek, da letaš okoli kot kura. Brez glave. Brez glave, ja. In to, če vidiš kot majhen, nikoli. Ja, to dejansko je, ne? Ja, ne. Ja, ja. Ej, kako se pa reče, če nimaš strahu pred kurami, ampak da jih goreče sovražaš? Po mojem si sam hejter. Ah, še ena kura manj. Ja, ne. Ne, mislim, so to, ne. Dobro, to so beljakovine. Beljakovine, to je dobro. Ne, KFC, ne. Ne, ne, da se vražaš pisčati. Ja, sem zdaj pa študiral, da imaš toto fobijo, kaj ne znam ponoviti. Elektrofobija. Elektrofobija. Elektrofobija, pa da delaš v KFC. Ne gre. Sem tako, tam že mrtve pride. Tam je že mrtve pride, ja, ja. To ni. Mrtve te ne.
Ja. Ješ piščanca. Dolgo časa ga nisem jedel, zdaj ga počasi uvajam spet na to. A zaradi tega? Nagece. Ja, ne, veš, te cele kure nikoli nisem, ker sem jih takoj že videl, ko je potem perje dol deva in to je, ta oblika ti malo stane. Te, koliko pa secirajo neke nagece. Nagec je pa vredo. Tukaj, nagec so pa super. Nagec res ne spominja na kuro. Ampak to mi je bilo, tako mi je bilo zanimivo, zato ker samo pri kuri, ne? Ker ko smo imeli pa ne vem, koline pujsa, to pa nikoli ni bilo. To pa ni neprijetno, ne? Kura, ja, ampak pujs je čisto manj. Jaz nisem bil še nikoli na nobenih kolinah, niti nisem videl nobenega. Vabljen, prid k nam. Prid, veš kak je to lušen? Ja. Mislim. Tam okoli 12 je, no. Prej ene, ja, za druge. So vse reference, ki jih ne razumem. Kaj? Mene je tak neko zjutro, ne, koline se ponovali zgodijo zjutro, ne, ne greš zjutri. Na večer, ne, enega zgodi zjutri. Aha, ja, ne vem, če vsi, če žvali pričakujejo zjutraj, jaz bi pa prišel pa začer, ne. Da... Pa zjutro je najtežje, ne, veš, ko ga, veš, ven spraviti, pa... Zbudiš ga, moraš, ga... Ne, kar bedijo. Se zbudi, pa tako, kaj me budiš, pa si ti tako ne boš videl. Odvisno, zdaj včasih, ne, zdaj, če imaš doma kmetijo, da imaš doma pujsa, je blizje, če ga pa greš kupiti, pa da ga pol prepeleš. Ne, ti si easy, ja, da sam ga na pol razrezlen ga, ja. Tiste koline so bolje. Ali pa da greš pocev ga, ne, mislim, še živ ga, pa da ga prepeleš, pa ga pol, ne. Ja. Ja, ne, tiste na začetku, ja, itak, kako ga moraš, ni nikoli bil. Ni, mislim, te, malo otožnosti v takih trenutkih tako. Vedno se najde v naših občutkih. Rekel, človek ne. Malo pomisli, kak hitro življenje beži. Res. Še včeraj si krulo, ne ste več. Ni. A ne poznaš tega komada? To so mi dva, ne? Mi dva, res, ja, Oda Gudeki. Ja, kol, nekaj smo zvedali smo, kako lahko čist prestrašimo. Hvala na vas, ja. Zdaj bo naslednji nastopi, bo jo začel folka nositi. V desnem kodu pa piščan. Sam se oze, to je konc tvoje. Piščanci so cute. Da pride nekdo na nastop z eno kuro v prvo vrsto. Zdaj mi je čist cool. Kaj pa en tip oblečeno kuro? Ne, zdaj mi je čist cool. Sam ne bi jo pa prijel, to mi je pa tako... Aha. Okay. Ne bi jo pa v roke, pa bi imel tako... Kaže pa nima glave. Ja. Kaj pa samo glavo od kure, da ti nekdo to pošle po pošte. To ne psikira. Kaj pa, da tako kao v botru, se zjutraj zbudiš, pa odgrraš. Imaš konjsko glavo. In imaš ne konjsko glavo, sam cel kup yes. Kurih glav. A ne. Bi te to ne psikira? Ja. Ne, ker bi vedel, kao bo za južno. Okay. Ne bi. Cool, ok, zvedali smo nekaj več. Zdaj ramo še zvedati, kaj več sponzorju, Aleš. Ja, makakishop.si, ne, makaki... To je opica, ne? Ja, pa je. Logo imajo, poznate makakije, ste že videli makakije? Ne. Jaz tudi ne. Sem videl pa kakije. Kaj? Pa kakije. Pa kakije? Ja. Kaj pa kakije? Makakije, ali pa kakije. Makakije. Makakije.si! Makakishop.si. Makakishop.si. Ja, njihov logo je makakije. Makakije. Drugač pa nas lahko najdete tudi na internetu in na različnih dogodkih, ki se dogajajo. Tam gore nas lahko kupite, seveda, uro našega časa najdete na makakishop.si. Drugač, Valen, kaj se ti kaj dogaja v lajfu? Kje te ljudje lahko najdejo? Ja, mogoče kje, če bi so zelo dobro pozorni, kje nastopam, kak stand-up. Drugače pa Instagram, Masnak Alen, Facebook, Alen Masnak in pa še vedno v Šiški živim, v Ljubljani ali pa v Rodni za dobro v celju, tako da tu nekje se gibam. To. Ne najdete pa pri klanju kur? Ne. Redko. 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 Že dolg nisem bil na kolinah, ampak... Ja. Saša. Saša starepika.com, vse je tam. Kar rabeš, tam najdeš. Ja. Aleš? Aleš Novak.si. To je to. Se vidimo na kolinah. Naslednji teden? Ja. Pa na kolinah? Pa to, ja, to bi lahko, ja. To bi okay. Se spodobil. Čau. Se vidimo drug teden. Čau.